pozdravljeni in dobrodošli na delavnici od ideje do prototipa in do redne proizvodnje. Jaz bi najprej vse rada prisrčno pozdravila v imenu organizatorja, to je Pisarna za prenos znanja. Pisarna za prenos znanja na Univerzi v Ljubljani pomaga raziskovalcem pri prenosu njihovih idej na trg oziroma v praktično uporabo. In seveda je tudi ta tema danes zelo pomembna na tej poti. Vidim, da je ta tema zelo aktualna tudi glede na število udeležencev, na število prijavljenih, kar me seveda zelo veseli. Ta tema pa seveda se upada tudi z našim inovacijskim skladom, ki smo ga štartali lani in je namenjen v bistvu za podporo projektom, to se pravi, da lahko od ideje pridemo do prototipa, do pilota in podobno. Mi smo ta razpis v letošnjem letu sicer že zaključili. Prijeli smo kar 13 zelo dobrih projektov, tako da bomo imeli zopet, oziroma naša komisija bo imela zelo težko delo. Z veseljem pa tudi ugotavljamo, da so tisti projekti, ki so bili lansko leto izbrani, lani smo namreč podprli 4 projekte, da so zelo uspešno, eni so že zaključili, eni se pa temu približujejo. No, seveda, poleg same finančne podpore, ki jo lahko dobijo v okviru inovacijskega sklada, pa so vsi te projekti zelo napredovali tudi na področju zaščite in pa trženja in povezovanja s partnerji. Ko smo že pri zaščiti, naj vas na tem mestu tudi povabim naslednji teden na našo delavnico Inovator UL, ki jo organiziramo skupaj z Fakulteto za elektrotehniko in pa Fakulteto za strojništvo. Kolegica je dala link v chat. In sicer 16. ob 14. uri. Tako da tiste, ki bolj zanima, v bistvu, kako lahko zaščitite svoj patent, vljudno vabljeni, je pa to seveda tudi zelo en tak pomemben vidik na tej poti od ideje do produkta. Tako da, če se pa vrnem zdaj na to prototipiranje, pa seveda naj najprej predstavim našega gosta. Dr. Aleš Hančič je direktor Tekosa, to je razvojni center orodjarstva Slovenije in pred kakšnim mesecem ali pa mogoče dvema sva se naključno srečala in se začela pogovarjati o tem, kaj delamo mi in kaj delajo oni in kar naenkrat sva pravzaprav ugotovila, da se stvari zelo prekrivajo in kar se je meni zdaj tudi zelo pomembno sporočilo, pravzaprav, ki ga tudi danes želimo prenesti, je to, da na tej poti, od ideje do produkta, niste sami, da je fajn, da se povezujete in mislim, da je Tekos lahko tudi en tak partner na tej poti. Namreč zelo težko čisto vse narediš sam, treba se odpreti in povezovati in potem grejo stvari veliko lažje. Tako da, preden predam besedo dr. Hančiču, mogoče še par tehničnih napotkov in sicer prosil vas bomo, da ste vsi mutani, zato da ne bo moten. Glede kamer imate lahko vklopljene. Mi bomo tudi snemali ta dogodek, tako da tudi, če si želite kasneje ogledati ali pa če kakšnemu vašemu kolegu ne bo uspel, mu lahko pa posredujete link. Kar se pa tiče vprašanj, je pa tako, da lahko skozi ves čas dogodka v bistvu jih pišete v chat, potem bo dr. Hančič jih mogoče sprot ali pa na konc poskušal na njih odgovoriti, sicer pa pol po 14.40, ko bo ta njegova predstavitev zaključena, bomo pa odprli tudi za vprašanja. Boste lahko se tudi unmutali, dvigne rokico in bomo probali zadevo narediti malo bolj interaktivno. Ampak res sprašujte, kaj smo za to in še enkrat hvala dr. Hančič, da ste se odvali našem vabilu in prijetno druženje. Najlepša hvala, prijetno predstavitev. Zdaj pa predlagam, da gremo kar naprej na samo prezentacijo. Takole. Takole, upam, da vidite vsi dia projekcijo. Danes si bomo pogledali, v bistvu bomo poskušali odgovoriti na neki vprašanj, ki se nam v bistvu porajajo, ko dobimo nekaj, neko dobro idejo in si rečemo, mogoče pa je obstaja trg za to idejo. Odgovoriti bomo probali na vprašanja, kaj v bistvu se sploh pomeni razvoj oddelka, katere so tiste največje ovire, ki jih moramo premagati,
realna ocena stroškov, kakšne so poti promocije, kakšni so možni poslovni modeli in praktični primeri. Nekako se bomo skoncentrirali na ta prvi del, torej sam razvoj izdelka, prototipiranje in potem poti do redne proizvodne. Na koncu bomo pa potem pogledali še v bistvu te poslovne procese, nekako si jih bomo dotaknili, čeprav verjamem, da v tem kratkem času bo še veliko ostalo tudi neodgovorjenega, kar pa se lahko potem seveda tudi še pomeni, kdaj kasneje glede tega. Sam prihajam iz TEKOS-a, Razvojni center orodjarstva Slovenije, v bistvu najstarejši slovenski tehnološki center. Ustanovljeni smo bili ravno z namenom pomagati podjetjem, pomagati njihovim, reševati njihove probleme in se vključevati v proces razvoja v katerikoli fazi razvoja, ali na začetku, ali nekje v sredini, ali v končnem delu. Pomagamo razvijati izdelke in proizvodno za vsa večja slovenska podjetja, Gorenje, BSH, Kolektor, TPV, predvsem manjšim podjetjem, srednje velikim podjetjem, ponosni smo pa to, da je ogromno naših strank v bistvu kickstarterjev, startup podjetij, mladih podjetij, ki drugega kot ideje še nimajo, in v bistvu ravno takim podjetjem pomagamo v bistvu priti na trg z svojim lastnim izdelkom. Našim strankam v bistvu ponujemo 4 vrste storitev, eno so inženirske storitve, torej razvoj izdelkov in pa vse, kar spada zraven do proizvodnje. Da smo Aleša malo zgubili. Industrija 4.0 in pa zelo smo eni najmočnejših tudi na področju biomaterialov, biorazgradljivih kompozitov, krožnega gospodarstva in vse, kar ima povezi z ohranjanjem našega okolja in pa samo proizvodno. V bistvu na to se navezuje tudi naša zadnja aktivnost, smo en največji grozd v Sloveniji, združujemo tako orodjarje kot uporabnike orodij, kar so v bistvu vsa praktično slovenska proizvodna podjetja. Kaj je razvoj? Kje se začne razvoj in kaj sploh želimo z našim razvojem doseči? Ponavadi razvijalci namenoma ali pa sami od sebe, ne da bi kaj preveč razmišljali, sledijo v bistvu naslednjim fazam. Najprej imajo idejo, potem raziščejo trg, raziščejo, kaj je sploh na tržišču, kaj se dogaja, kakšne so njihove možnosti. Ko to naredijo, gre naprej v načrtovanje, v razvoj, ko imajo izdelane prve skice, sledi prototipiranje in testiranje, in potem, ko imajo nekje izdelek, s katerim so prepričani, da gre lahko na trg, gre potem tudi seveda v proizvodno. Vmes pa vzporedno potekajo v bistvu že razvoj stroškovnih modelov in komercializacije. Velikokrat tukaj bi rad poudaril, da velikokrat podjetje oziroma predvsem posamezniki, ki se prvič lotijo na to pot, naredijo oceno stroškov šele zelo pozno, potem, ko se začne prototipiranje, priprava proizvodne. Tukaj lahko izjemno poudarim, da je ocena stroškov v bistvu takoj, ko naredite raziskavo in ko imate prve ročno narejene skice oziroma ko imate še v glavi, se ustavite in začnite delati na oceni stroškov. Ker samo tako se boste lahko realno odločili, kaj vas čaka, v kaj se spuščate in preden naredite prve prototipe, boste že vedeli, kakšna pot vas čaka, kako dolga pot in kakšne so vse tiste ovire, ki ležijo nasproti, da pridete do končnega izdelka in pa seveda, da vaš izdelek tudi uspešno potem prodajete na trgu. Na začetku je vedno ideja, to ni nič kaj posebenega, vedno imamo idejo in to idejo hočemo spraviti v življenje.
Na svojo pot si se srečal z dvema vrstama idej, do katerih pridejo ali posamezniki ali podjetja. Prva je ideja, ki nastane popolnoma spontano, torej z nečim se ukvarjamo, lahko ljubiteljsko, lahko službeno, lahko naletimo na nek problem, recimo, ko smo v trgovini, pa vidimo, da nekaj ni, nekaj dobro ne deluje, kakorkoli. Torej, ta ideja nam pride spontano, ne vemo, iz kje pride in ta ideja nas začne glodati znotraj, da je začnemo razvijati, razmišljamo, skiciramo in potem se v nekem trenutku odločimo. Mislim, da bi bila ta ideja primerna tudi, da bi jo drugi ljudje uporabljali. Druga vrsta idej je pa ideje, ki so plod načrtovanja in so del službenega procesa in so ponovadi potrebne za rast podjetja. Veliko podjetij, predvsem tem, ki prodajajo končnemu kupcu, ima v bistvu poslovno potrebo generirati nove ideje in nove produkte, ki jih potem plasira na trg. Te podjetja imajo potem prav zadolžene oddelke, ki to delajo ali pa spodbujajo zaposlene posamezne, da vedno iščejo nove ideje, ki jih potem, bi rekel, profesionalno razvijajo, jih dajo takoj v kolesje podjetja in potem tekom tega procesa takoj začnejo v bistvu vse tiste faze, ki smo jih že prej imeli, v bistvu validiranja, raziskovanja, takoj začnejo delovati in gre to skozi nek, bi rekel, dobro naoljen stroj. Zdaj, kaj je razlika med tema dvema idejama? Prve, bi rekel, pride iz neke dejanske potrebe, druge ideje so lahko zelo dobre, včasih pa dejansko velikrat vidiš, da nastanejo mogoče samo zaradi tega, ker pač more podjetje lansirati nove produkte, včasih so lahko posiljene, včasih so pa zelo dobre. Ne. Vsekakor pri obeh vrstah idej je potrebna validacija tega, kar smo si in pa videti, ali ta ideja sploh nekako primerna ali ni primerna. Ne. Ko iščemo ideje, imamo kar nekaj izboljšav, obstaja pa tako imenovana metoda Scamper, ki nam mogoče še olajša iskanje idej, oziroma nam nekako, že ko imamo idejo, gremo lahko čez te, bi rekel, točke in nekako mogoče še dodatno izboljšamo to, kar delamo. Torej, lahko nekaj nadomestimo, nekaj, kar vidimo, da uporabljajo si drugi, pa vidimo, da obstaja boljša rešitev. Lahko združimo dva izdelka in potem ta izdelek kot nov prodajamo naprej. Lahko prilagodimo nek že obstoječi izdelek, da je v bistvu še bolj prilagojen končnemu uporabniku. Lahko izdelek samo spremenimo, da je v bistvu bolj, ne vem, ergonomski, bolj adaptiven. Lahko izdelek, ki obstaja, skoraj popolnoma enako uporabimo za druge, uporabo, za druge aktivnosti. Lahko odpravimo del izdelka in ostane nov izdelek, ali pa da v bistvu nekako samo vse skupaj obrnemo okrog, pa nastane nov izdelek. Torej, ogromno izdelkov, ko se pojavi, če greste čez Amazon ali pa eBay ali pa kjerkoli, kjer se te nove izdelki pojavljajo, v bistvu vidiš, da v bistvu so samo izboljšava izdelkov, ampak tist prvi izdelek ni bil dober, se nekako ni prijel, potem pa pride samo neka ključna izboljšava enega izdelka, pa v bistvu izdelek eksplodira. Večkrat se je že to zgodilo. Prijele. Potem pa samo malo izboljša, spremeniš, dodaš, odpraviš in v bistvu dobiš lahko, bi temu pravijo, killer izdelek. Ne? Torej nekaj, kar je v bistvu najboljše na trgu. Tukaj je nekaj primerov, ko smo jih mi pri nas razvili, ko so prišli k nam samo z idejo, mi pa smo jih razvili od začetka do konca. En je tak čisto enostaven, je opomnik za pitje, enostavna napravca, ki te opominja, da moraš vzeti skodelico vode in jo popiti, da se ne dehidriraš, če si preveč zavzet v delu.
Druga naprava je naprava za pomerjenje, ki ti umiri možganske valove v možganjih, da se lahko bolj skoncentriraš, da se lahko spočiješ. Tretja je inovativen držalnik za iPad oziroma za tablice. Četrta je naprava za čiščenje ušes, predvsem otrok. Peta je industrijska, je preprosta napravica za kontrolo proizvodne plastičnih izdelkov. Vse te ideje so prišle k nam oziroma so nastale v naši hiši. Na začetku si sploh nikoli še nismo večinoma slišali za to. In samo v bistvu vztrajnost tega inovatorja nas je prepričala, da smo začeli razvijati ta izdelek in smo potem prišli do konca in dejansko vsi te so na trgu in dejansko kar se lahko pohvalimo kar zelo uspešni. Nasleden korak, torej, ko idejo se odločimo, da ideja je dobra, je raziskava. Raziskava tukaj zelo, tukaj ne morem preveč poudariti, ne preskakuj korakov, valideraj. Validacija izdelka je izjemno pomembna, da ne boste razvijali neki, za kar ljudje ne bodo plačali, da ne boste izgubljali časa, denarja in truda za idejo. Jaz lahko povem iz našega primera, jaz ocenjujem, da k nam pride letno okrog 5 inovatorjev z 5 idejami, za katere so večino vsi prepričani, da bodo spremenili svet. Po daljšem pogovoru, po predstavitvi, kakšne stroške to za sabo potegne, jih večinoma spozna, da verjetno vseeno ne bodo šli naprej za razvojem. Tudi vi ustavite se, razmislite, ali obstaja ta potrega na trgu in pa govorite z drugimi o tej ideji. Ne se bati, da bi vam idejo ukradli. Tudi če bi kdo imel enako idejo, da je spravo življenje potrebno toliko dela, da verjetno tega ne bo se šel nobeden, razen nekdo, ki je čist prepričan v samo to, v sam izdelek. Torej, pogovorite se z družino, prijatelji, sodelavci, katerikoli potencialnimi uporabniki, uporabite te moderne načine za povratne informacije s forumi, spletne ankete, naredite zagonsko stran, coming soon in tam gledajte komentarje, obstaja veliko možnost, veliko več, kakor je, ne. Imate lahko, uporabljate Google Trends, Reddit, kjer se dobijo odlične povratne informacije. V glavnem, poslušajte drugih in na tem trenutku to je edina stvar, ko lahko rečem, ne poslušati samega sebe, ne. Ker sam sebi ti vse jasno, zelo si prepričan, da je to izdelek, ki ga bodo vsi zagrabili, pa se vedno znova se zgodi, da v bistvu zelo malo ljudi v bistvu dejansko razume, zakaj gre ta izdelek, pa zakaj naj bi, čemu naj bi bil namenjen. Ne. Tako da raziskava ena najbolj pomembnih faz v sami razvoj novega izdelka. Bom kar pokazal en primer konkurenco. Če gre za izdelek, ki že mogoče vsaj delno na trgu, naredi analizo konkurence, pri nas smo razvijali nadzor procesa, nekih posebnih posegov v stroje, ampak vseeno smo... Gospod Aleš, pardon, vsake tok časa mečkan zmrznete, a imate mogoče kakšno možnost druge povezave? Bom probal, ja. Ni tako hudono, se hiter pridete nazaj, ampak... Aha, ok. Bom se... sem ta čas, da sem jih postavil. Ta napravca naj bi kontrolirala tako stroje, kot bila druge robote, bila brezžično povezana in pa v oblaku v bistvu analizirala sprotno delovanje.
Najbolj pomembno je, se vidimo? Ja, mečkaj ste zmrznil. Zdaj pa mislim, zdaj sem preklopil, tako da upam, da bo zdaj boljši. Ja, se mi zdi, da zdaj še mečkaj bolj zmrzuje. Vsaj slika. In pa vseeno boljš, mogoče zaradi velikega števila udeležencev. Morda, ja. Je zdaj slabš ali je boljš? Zdaj je v redu. Zdaj je v redu? Poskusimo, okay. Pa če bo, vas upozorim še enkrat. Ok, če ne pa nazaj šel na tistega prejšnjega. Naredite raziskavo med samimi potencialnimi vašimi konkurenco. Naredite seznam, naredite ključne faktore, ki lahko vplivajo na vaš izdelek, naredite kaj kdo nud in jih primerjajte med sabo. V našem primeru smo gledali, od kaj merijo, kakšne funkcije imajo, kaj nudijo, na kakšnih principih delujejo, kakšne so njihove prednosti, kakšne so njihove slabosti. V bistvu morate res konkurenco morate imeti v malem prstu. Če ne boste tega naredili, boste zgruntali, da je nekdo, ki je že leta na trgu, v bistvu ponuja vse to, predvsem pa ima že stranke in ime. Ne? In da zrinete enega takšnega strga, je zelo, zelo težko. Tako da lotite se previdno, lotite se sistematično in pa zelo se zavedajte svojih prednosti oziroma vedite, da ste boljši kot ostali, drugače v bistvu praktično nima smisla to naprej. Naredite funkcijo SWOT analizo, torej prednosti, priložnosti, slabosti, nevarnosti. Poglejte, kaj vam lahko koristi, kje ste močni in šele potem se odločite, ko ste res na varni strani, ko vidite, da imate vaš izdelek toliko prednosti kot ostali izdelki, šele takrat se res odločite za razvoj novega izdelka. V našem primeru vidite, da smo ugotovili in prednosti in te in smo ugotovili, da dejansko z ceno lahko rešimo vse to, kar nekje ostali ponujajo za vsaj petkratnik cene, kar je trenutno na trgu in smo se tudi potem odločili za razvoj tega izdelka. Naslednja faza, torej naredili smo raziskavo, naredili smo idejo, imamo dober feedback imamo, takrat pride v bistvu tisti ključni preskok, ko se res odločimo, da gremo naprej. Do zdaj smo v bistvu lahko sami delali, nekaj našega prostega časa je šlo, bilo nam je vse skupaj veselje, zdaj gre pa za res. Torej, če je razvoj in raziskava zastojn, so potem načrtovanje gre v bistvu v fazo, ko naredimo zelo velik korak. Ko gremo iz neke skice, s katero smo lahko skicirali s svinčnikom, začnemo delati 3D modele, začnemo razvijati izdelke, začnemo potem načrtovati orodja, če potrebno naredimo virtualizacijo izdelkov, simuliranje, preračune, da na konc pridemo do končnega izdelka, ki ga uporabljamo. Tako da, to je tista faza, ko je preskok. Torej, razvoj ideje in raziskave nas v bistvu stanejo zelo malo, jih naredimo sami. Največji preskok v profesionalizaciji ustvarjene izdelka je pa v bistvu tista faza, ko se moramo odločiti, zdaj gre pa zares, treba bo dati denar na mizo, treba se bo odločiti in treba bo potem iti naprej v sam razvoj. Takoj na začetku smo predpostavljeni pred dilemo. Ne? Ali izdelek načrtujemo sami, ali je potrebno najeti nekoga drugega. Torej, ali imamo mi znanje za načrtovanje izdelka, se s tem že profesionalno ukvarjamo, je izdelek nekak tak, ki ga tudi sami delamo, ali imamo v bistvu samo svojo idejo,
ki v bistvu potrebuje profesionalno pomoč, da pridemo do končnega izdelka. Pri načrtovanju je izjemno pomembno, kakšen izdelek delamo. Ne? Zdaj, izdelko je ogromno, ne vem, iz katerih branj ste tukaj, jaz sem sicer bolj iz strojniškega dela, ampak lahko so izdelki od softvera do elektronskih komponent, do hrane, do pripomočkov za hišne ljubljenčke, do kozmetičnih preparatov, torej izjemno različni izdelki, ampak velika večina izdelkov potrebuje različne razvijalce, da vam pomagajo razviti različne dele. Težko boste najdeli enega, ki vam bo pomagal za vse. Torej, primer tukaj je naprava za odstranjevanje ušesnega masla, ima plastične dele, torej to so eni proizvajalci, eni razvojniki, kovinski deli, so ponovat drugi proizvajalci, elektronika, ki je potem čist druge, čist druga branža in pa programska oprema, ki je pa seveda spet čist druga podjetja. Tukaj je seveda spet še vprašanje, kakšna programska oprema, ali je to notranja za delovanje izdelka, ali je to potem za user interface, ali so to potem appi za telefone, karkol, tako da v bistvu ponavadi bo treba združiti kar, tako bi rekel, obširno gručo ljudi, ki vsi morajo delati, usklajeni. Tako da boste čez noč postali v bistvu iz nekega inovatorja, boste zgruntali, da največji del potem menedžerati vse te ljudi med sabo, da vsi delajo svoje delo, pa da se vsi držijo svojih rokov. Nujno, to smo že na začetku govorili, je narediti oceno stroškov. Takoj se seveda tukaj vprašamo, najti enega skupnega podizvajalca, ki bo prevzel vse skupaj ali več manjših. Ne? Zdaj, če imamo več manjših, smo potem mi v sredini in koordiniramo na vse strani vse te manjše podizvajalce. Smo rekli prej, od plastičnih izdelkov, kovinskih, elektronike, softvera, če imamo še hrano, je potem tukaj še razna dovoljenja, razni certifikati, torej ogromno dela in dejansko vse to moramo skupaj spraviti, najprej načrtujemo, razvijemo in seveda potem še težje pa še proizvajamo. Druga pot je, da najemamo zunanjega izvajalca, ki v bistvu prevzeme vse to, če dobimo koga takšnega, ki prevzeme recimo razvoj izdelka, prevzeme lahko proizvodno, ukvarja se, če so plastični ali pa kovinski izdelki z orodjarji, prevzema odgovornost do orodjarjev, da orodje delajo, pogovarja se z elektrorazvojniki, z programerji in v bistvu razume vaše želje, vendar razvija izdelek potem za vas, za vašega kot končnega naročnika. Ne. Je pa ta model je seveda dražji, ker seveda s tem izvajalc prevzeme tudi odgovornost in prevzema odgovornost za podizvajalce, ker pa se on ukvarja, bi rekel, s tem koordiniranjem, kar je izjemno težko in tudi, bi rekel, izjemno zamudno, pa tudi garantira, da boste na koncu dobili izdelek takšnega, kot ste si želeli. Seveda obstaja tudi kombinacije, da združujete sklope izdelka, ne, pa ne vem, en prevzema fizično izdelavo, drug izvajalec prevzema elektroniko in softver, tretji izvajalec prevzema patentiranje, certificiranje in druge zadeve, pravne vidike in tako naprej. Torej, tudi to je možnost, torej neka kombinacija obeh. Ne. Je pa seveda vse tudi na koncu od vašega, bi rekel, budžeta oziroma kakšne finančne zmožnosti imate na voljo. In seveda takoj tukaj pride do ocene stroškov. Ne. Kot sem prej rekel, nekje 5 ljudi pride z nami z čist svežo idejo, torej idejo, ki bi jo radi sfinancirali skozi recimo Kickstarter ali pa kakorkoli. In približna polovica njih grozno podceni stroške razvoja enega izdelka. Zdaj, jaz tukaj bom govoril mogoče o fizičnih izdelkih, seveda obstajajo čist, bi rekel, programski izdelki, ki imajo pač drugačne stroškovne postavke,
Tukaj bom govoril bolj o fizičnih izdelkih, ampak samo začetek razvoja, torej da začnemo razvoj plastičnih komponent, recimo elektronike, nekaj še malo programja, nekaj baz podatkov moramo dokupiti, vemo, da bo potrebna embalaža. Se začne torej za osnovni razvoj nekje pri 40 do 60 tisoč, je samo osnovni razvoj, kjer pomeni, da praktično še nimamo nič v rokah. Torej, to pomeni samo razvoj izdelka. Ne. Ko gremo čez to prvo fazo, gremo na fazo prototipiranja. Danes se lahko v bistvu zelo veliko naredi s 3D printom, elektronika se naredi poenostavljeno, večje vezje, ampak vseeno pač neki stroški prototipiranja, pa verjetno ponovati ni samo en prototip, lahko kar hitro naraste, pač odvisno od kompleksnosti izdelka. Ko damo to čez, je v bistvu potem priprava na proizvodno. Ne? Zdaj, če govorimo o fizičnih izdelkih, torej ali so to kovinski izdelki, ali so to plastični izdelki, oboje potrebujejo orodja za izdelavo. Neka, bi rekel, poprečna in zelo enostavna orodja za plastiko bo strošek vsaj med 30, 40, 50 tisoč. Čim je pa izdelkov, da je več komponent, pa da je malo večji izdelek, pa ta stroški brez težav naraste na 100 tisoč, bi rekel, taki personalni izdelki, malo boljši pa seveda tako je 200 tisoč evrov, samo za izdelavo orodij. Torej, to se treba zavedati, če gremo v veliko serijsko proizvodno, torej, da imamo namen prodajati, bi rekel, več kot 10 tisoč komadov na leto, druge možnosti praktično ni kot izdelava namenskih orodij in stroški so tukaj visoki. Ne. Torej, to pomeni, da bo ali cena visoka ali pa boste čez prišli z v bistvu samo visoko številčno proizvodno. Nažalost ne obstaja nekih srednjih proizvodnih poti, torej za manjše izdelke, tam recimo do 500 komadov še pride v poštev 3D print, ne obstaja pa nekih tehnologij, ki bi pokrivali to mestno številko, torej da bi želeli, ne vem, 2000, 3000 izdelkov letno prodajati, praktično vam ne ostane drugega kot samo ročna izdelava. Orodja se pa za manjše serije ne splača delati, tako da v bistvu če boste imeli namen delati nekje 2000, 3000, 10 tisoč izdelkov, ste v nekje črni luknji glede proizvodne. Orodja so predraga, prototipne tehnologije so pa premalo učinkovite, pa seveda za tako število tudi predrage. Ne. Tako da tukaj nastane en tak problem, ki se ga potem lahko delno rešuje z nekimi prototipnimi orodji, z nekimi poenostavitvami, ampak prave rešitve tukaj ni. Potem seveda pride neko certificiranje, praktično vsak izdelek, naj bo to elektronski ali pa kakršen kol drug izdelek, ki ga boste dali razen, bi rekel, verjetno softvera, potrebuje neke certifikate, da ga lahko daš na trg. Že samo, če boste imeli Bluetooth povezavo vašega izdelka, boste že mogli pravice Bluetooth kupiti, da se bo lahko povezoval z drugimi napravami, tako da tukaj treba se kar vnaprej pripraviti in rezervirati sredstva za te zadeve. Seveda, če se odločite pa patentirati, so pa tukaj še dodatni stroški in pa kar veliko dela, da prideš do nekega mednarodnega patenta. In pa na koncu marketing. Marketing je v bistvu iz mojega vidika praktično 3/4 uspešnosti vašega produkta ali pa še več. Dejansko dan danes imaš lahko izjemno dobre produkte, ki se ti zdi, da bi vsak kupil, pa ne uspejo, ker ne vlagajo dovolj v marketing. Imaš izdelke, ki so dejansko so samo pomoč pri vsakodnevnem življenju najnujni, ampak so zaradi uspešne marketinske kampanje v bistvu postali uspešni. Ne. Torej, marketing je tista stvar, ki je in bo najverjetne odločala o vašem izdelku. Razen, če imate izdelek, ki že obstaja na trgu in boste konkurenco zgolj za ceno probali preseš, takrat imate možnost, da z
minimalnimi stroški marketinga pridete naprej. Drugač pa vas bo market saj za začetni zagon stal saj nekje med 75 pa 100 tisoč. To je začetni marketing, govorim o tem. Ne govorim tukaj o marketingu na dolgi rok, tam se potem lahko pripravite, da se številke potem še bistveno, bistveno povečajo. Torej, za en tak poprečen izdelek, mogoče, če pogledamo gor, smo videli, da je v bistvu ena škatla z malo elektronike noter, smo prišli na stroške za zagon proizvodnje, torej še niti nimamo, ne proizvajamo izdelka, nekje cirka 200 tisoč evrov. Torej bi rekel, to je tist prvi minimum, da lahko sploh se začnem pogovarjati, da se začne izdelek proizvajati, pa da ima kakor to neko možnost, da obstane na trgu. Če gremo potem naprej, seveda naredimo kalkulacijo, kakšna je lastna cena izdelka, recimo, ne vem, zopet, koliko je cena plastičnih komponent, mogoče kovinskih komponent, kolikšna je cena elektronike, embalaže, pakiranja in pa prodajna marža, seveda, če boste prodajali preko raznih spletnih platform ali pa, če boste preko veletrgovcev ali kjerkoli boste prodajali. Torej, pridete do neke lastne cene izdelka in pa seveda potem postavite tudi prodajno ceno izdelka. Ne. Tukaj se morate zavedati, recimo, da če postavite ceno 20 evrov, 35 evrov, da morate vedno zraven dodati še DDV, da kupec ne bo videl te cene, ampak bo videl za 22% višjo ceno. Ne. Torej, če vi pridete na ceno, recimo rečete, aha, trg bo prenesel ceno 20 evrov, to, ki je še možno, morate se zvedeti, da dejanska cena na trgovskih policah bo 24 evrov, ne. Dobri 24 evrov, torej ste čez mejo, kar bo še trg prinesel. Torej, morate vi delati za dobrih 16 evrov, da bo cena 20 evrov na trgu. Ne. To se zgodi, mislim, sem že dozival primere, ko se v bistvu šele na konc spomne, da v bistvu končni kupec mora plačati še DDV. Ne. Torej, paste tukaj pri postavljanju cene, kaj v bistvu trg prenese in da pridete skupaj čez. Torej, ko imate ceno, nekje stroške skupaj potegnete za en izdelek, ne, seveda morate te stroške pri stroški proizvodne plačati. Ne. Torej, tist, ki vam bo proizvajal, vam verjetno ne bo proizvajal, bi rekel, na up, ne, ampak bo zahteval plačilo za te izdelke, ki jih morate potem vi še prodati naprej. Ne. Nek zamik je, ne, ampak vseeno, odvisno, kako se odgovorite, ampak načelom boste mogli plačati. Ne. Recimo, da naredimo neko najbolj osnovno kalkulacijo. Cena investicije, smo rekli, je nekje med 175 pa 260 tisoč evri. Torej, moramo minimalno število kosov narediti, recimo 31 tisoč, 32 tisoč kosov moramo narediti. Cena proizvodnje za 32 tisoč kosov je 400 tisoč evrov, dobrih. Torej, pomeni, da moramo, da pridemo na nulo, preden začne naš izdelek v bistvu vračati dobiček, moramo investirati cirka 600 do 700 tisoč evrov za razvoj in potem za proizvodno in prodajo, da v bistvu lahko potem vsi naslednji kosi, ko imamo v bistvu s tem zamortizirana orodja, nakupe, razvoj, da začne v bistvu nositi dobiček. Ne. In to je tisto pomembno, kar velika večina na začetku, ki še ni nikoli razvijala nobenega produkta in še nikoli ni spravila nobenega primera, nobenega izdelka na trg, ne, jih verjetno so te številke so zastrašujoče včasih. Ne. Zato je zelo pomembno, da veste in da imate svoj poslovni model, da veste, kak je potreba po trgu in ali boste sposobni prodajati take številke na trgu. Ne. Drugač je lahko v bistvu stik z realnostjo zelo krut. Sploh, če si se odločil prehitro, se zainvestiral, so lahko potem stroški te investicije lahko zelo grozljivi na koncu. Ne. Ni te tukaj, da bi zdaj koga rad prestrašil, rad bi sam povedal, da kdorkoli nima izkušen s tem, torej ni še da bi zdaj, da
zelo dobro razmisli in naredi pravilne kalkulacije. Bolj, da zdaj jaz tle predstavim, ker če boste šli pred kakršnikoli s poslovnim načrtom, pred kakršnekoli investitorje, vam bo postalo enake vprašanja, kot jih zdaj jaz tukaj. Ne? Torej, morate biti res, res dobro pripravljeni, da prepričate potem potencijalne investitorje, da vam pomagajo pri razvoju vašega izdelka. Ko ste to rešili, torej investicijo imate, ste se odločili, da greste naprej, je seveda potrebno izdelati prototip in pa testiranje. Tukaj vam polagam na srce, testirajte, kar se da največ virtualno, dan danes obstaja ogromno simulacij in pa bi rekel programov, ki vam vaš izdelek predstavi neko virtualno okolje in si lahko nekako vsaj približno pregledate, kako bo deloval v tem virtualnem okolju. Torej, uporabljajte moderne tehnologije, preden greste v izdelavo samega izdelka in šele potem izdelajte izdelek, ki je najprej funkcionalen in je v bistvu, da so investicije v prototip vsaj na začetku relativno nizke. Ne. Lahko postavite več teh možnosti, kako ga boste izdelali, boste dali do it yourself, ne. Da uporabite off the shelf izdelke, ki jih potem v bistvu sestavite skupaj, nekaj improvizirate, malo naredite lesena ohišja, na mesto elektronike uporabite kar že računalnike, ki so potem povezani do nekih zaslončkov, ki jih ugradite. Dan danes se v bistvu uporablja 3D tisk na polno, tudi investicije v printer je danes relativno nizka. Če smo prej govorili o nekih 100 tisočih, ki boste mogli investirati, je 1000 evrov za en podoben 3D printerček praktično nič. Ne. Obstaja pa tudi druge načine prototipiranja za kakšne druge posebne izdelke, se lahko ali posebej kaj pogovorimo, kako se potem naredi prototipiranje lasega, tudi celo zrezka ali pa kakorkoli hitra prototipna orodje in podobno. Prototip v bistvu niti ni važno, da je, da je estetsko zelo lep. Ne. V bistvu važno je, da se najprej prepričate o funkcionalnosti, torej da to, kar ste razvijali, dejansko deluje. Ne. Tukaj primer, lahko uporabite že obstoječo čelado, kamor smo dodali potem gor nek power modul za merjenje življenjskih funkcij motorista. Potem so tukaj različne elektronike, ki v bistvu na začetku, ne bo noben vam zameril, če še na začetku en kup žic. Važno je, da vi predstavite, da model deluje, da, ne vem, ali fizika, ali kakršnokoli zamisel od zadej, da deluje. In pa, da s tem prepričate potencialne investitorje. Vsak naslednji potem prototip je pa potem boljši in pa bolj blizu tega, kar naj bi na koncu bilo. Ne. Torej, predvsem na začetku je pomembna funkcionalnost, potem pa gre potem na koncu, sploh če boste prodajali množicam, torej splošna prodaja, pa potem gre še proti seveda estetski vrednosti. Porabno je izdelati oziroma nujno, če se da pol proti koncu izdelati še minimum viable product, torej še uporaben izdelek, ki ga lahko razdelite okrog potencijalnim uporabnikom, da ga testirajo. Ne. Računalništvo pravi temu beta verzija, torej da ga lahko testirajo že, bi rekel, za nasenjaki. V vsakem primeru pa tudi, če se le da tudi fizični model, naredite do te meje, da ga lahko date v rok in rečete, le, kaj misliš, da ko ga imaš v rok, kak se ti zdi, bi ti kdo kdaj uporabljal to ali ne. Ko smo dali čez samo to, vemo, kakve cene so, vemo, kaj nas čaka, vemo, razvit imamo izdelek, v bistvu že tekom samega razvoja moramo v bistvu vedeti tudi, kako bomo proizvajali, gre potem izdelek počas proti proizvodnji. Ne. Torej, videli smo, kakve so cene proizvodne, zdaj se pa v bistvu moramo vprašati, kako bomo ta naš izdelek proizvajali. Na začetku bi se v bistvu vprašali ključne zadeve. Ali lahko, pa ali si želimo ta izdelek sam, proizvajati sami. Ne. Večkrat, ne vem, če imamo to znanje, sem že velikrat doskrat, ko so razvili izdelek, so ga sami proizvajali. Najprej v lastni garaži, potem so dobili
pomočnika ali dva, ki so jih potem delali ročno, polavtomatsko, in potem so prišli do redne proizvodnje. Torej, če imate tak izdelek, pa znanje, pa da nimate drugih sredstev, je to čist možna pot. Po drugi strani pa seveda, ne, če želite iti na veliko, veste, da že imate kupce, recimo, da so vam v predprodaji že kupili vaš izdelek, recimo prek Kickstarterja, kakšni drugi platformi, torej, da že imate ogromno naročila, vi pa morate ta potem izdelek v zadostni količini izdelati, da ga boste plasirali na trg, da boste zadovoljili vse kupce, ker ponovat imaš rok, ne, v kolikem času moraš ta izdelek dostaviti. Potem pa skoraj nimate druge, kot da najamete nekoga, ki se v bistvu personalno ukvarja z to proizvodnjo. Ne. Torej, morate vedeti, kakšen je obseg proizvodnje, in če je obseg velik, je kar je skoraj nemogoče, da boste sami lahko naredili vse te izdelke, za katere ste obljubili, da jih boste dostavili. Sem že doživel kar pri neki podjetjih, ki so šli na Kickstarter, so doživeli velik uspeh, zbrali recimo več kot milijon evrov v dobrem mesecu, v bistvu nazdravljali, razvili izdelek do konca, začeli s proizvodno in dejansko jim vse razpadlo. Niso imeli izkušnje s proizvodno, niso vedeli, kako se lotiti zadev. Obljubili so naročnikom, da bodo v dveh mesecih dostavljati, začeli kose. Tudi po pol leta v bistvu še niso mogli dostaviti vse te količine. Recimo, če si obljubil, ne vem, 100 000 nekih posebnih kovčkov ali pa ne vem, nekega posebnega izdelka, ki je potrebno veliko sestavnih delov, veliko orodij, je tukaj lahko biti velik problem, torej zamude v proizvodnji. Mogoče samo za en tak opis, recimo, če vaš izdelek, tako smo ga preopisali, torej za odstranjanje šestnega masla, izdelava orodij, torej, ko imate vi končano vso načrtovanje, je izdelava orodij minimalno 3 mesece. Ne. To, če boste imeli srečo, da boste dobili v redu orodjarja. Ne. Prej pa 4 do 5 mesecev. Torej, od takrat, ko imate vi vse razvito, mogoče že naročnike, bo minimalno 3 mesece, da boste lahko začeli proizvajati izdelek. Ne. Prvi kosi ne bodo v redu, ne bo v redu, treba je potem kalibracija, popravila, odpravljanje napak, tako da vam vsaj še 1 mesec traja, preden boste začeli dobivati dobre izdelke, da ga boste potem lahko plasirali na trg. Torej, postavite si realne roke, pogovarjajte se s tistimi, ki vam delajo, poslušajte jih, koliko vam lahko oni obljubijo, do kdaj lahko naredijo, pa še vedno se bo lahko zgodilo, da bodo zamujali roke vmes. Lahko se vam pa zgodi čisto to, kar se danes dogaja, veliko in ostalo, recimo, če boste imeli del elektronike, da ni čipov na trgu. Boste enostavno čakali 2-3 mesece, za dobavo teh čipov. Ali pa druga, mi smo delali en medicinski pripomoček, ki zahteva zelo natančen, s temu se reče, medicinski plastični material, ki se lahko ga tudi ugradi v telo. Enostavno so rekli, tega materiala trenutno se ne da dobiti. Proizvajalec ni vedel, je rekel, delamo vsemi možnostmi, ampak preko pol leta tega materiala enostavno ne bo mogoče dobiti. Torej, ti imaš izdelek, katerem veliko povpraševanje, veš, da bi ga lahko prodal, in potem ena komponenta izmed 10 komponentov ne dobiš surovin, enostavno stoji vse skupaj zaradi tega. Lahko si pulaš lase, ampak kaj veliko več pa ne moš narediti. Torej, treba si odgovoriti te izdelke, ali proizvajamo sami, bomo prepustili celotni izdelek eno podizvajalcu, ali bo za nas delo več dobaviteljev, pa bomo sami imeli v bistvu pakirnico in pa potem pošiljanje naprej po pošti, če bomo imeli tak poslovni model, torej, da bo spletna prodaja, pa bomo mi sestavljali.
Ali nam bo to delo, prej slej se srečaš z vprašanjem, ali bi to preselil, če je velika proizvodna v države s cenejšo delovno silo, Kitajska za izdelavo oblek oziroma kakšnekoli tekstila, usnja, Bangladeš, Pakistan, za nas Slovenijo se jih odločijo veliko za Bosno, Srbijo, Makedonijo, torej vse je treba preračunati in se odločiti, kje in kdo ti bo, bo proizvajal. Tudi pri nas lahko povem, da se je velikrat zgodilo, da so začeli v Sloveniji delati, je izdelek stekel, ampak so bili stroški, potem, ko v bistvu ta fazo razvoja končaš, ko ni več to dodane vrednosti in gre sama proizvodna, so enostavno zgruntali, da se je cenej preseliti proizvodno na Kitajsko. Dosedno, ne. In so enostavno popokali orodja in šli na Kitajsko in tam delajo recimo za se mogoče četrtino cene iz ceno, mogoče ni tako zelo cene, ampak pri velikih količinah se to takoj prevede v več deset, če ne več 100 000 evrov. Ko smo dali vse to čez, v bistvu, če se vrnemo nazaj na srednji del, torej na stroške, ko imamo vse to splanirano, v bistvu pred nami najtežji del. Kako dobiti sredstva za razvoj in za god proizvodnje. Torej, na začetku mogoče še imel kdo upanje, da bo mogoče s par tisoč evri prišel čez do nekega prvega prototipa ali pa kakorkoli. Te sanje se večinoma hitro potem razblinijo in treba je dobiti konkretna sredstva. Ne. Nobeno podjetje ne bo, večinoma ne bo riskiralo, da bi vam naredilo neki naup, da potem, ko izdelek steče, da bodo potem poplačani. Torej, želijo plačilo direkt, ne, in pridobiti sredstva za to je izjemno težko. Ne. Odločiti se moramo, kje dobiti, kdo so lahko tisti, ki nas lahko financirajo in katera so tista podjetja, ki bi mogoče videla strateški interes, da vstopijo v razvoj podjetja. Torej, imamo različne izdelke. Največkrat jaz potegnem ločnico med različnimi izdelki, ali so izdelki za množično potrošnjo, torej, da boste vi prodajalec končnemu kupcu, tukaj boste tudi vi tisti, ki boste pobrali končno dodano vrednost, ali ste boste dobavljali drugim dobaviteljem, torej, da boste izboljšali, ne vem, njihov proces ali del izdelka, torej, gre bolj za tehnične izdelke, ki zanimajo ožjo javnost in večino vsem strokovno javnost. Pri izdelkih za končne uporabnike pride v poštev crowdfunding. Če imate dobro idejo, je to crowdfunding odlična zadeva, zato ker je prvič preizkus vašega izdelka, ali je dober ali ni, in pa tudi relativno velike vsote, če je dober izdelek, se lahko izbere. Izberete lahko med različnimi platformami, ene vse imajo prednosti in slabosti, pozanimajte se v teh, ene so bolj za poslovne ideje, ene so za večje projekte, ene so za bolj socialne projekte, pri vseh so različne, pozanimajte se, ali lahko iz naše Slovenije sodelujete na njih, ali boste mogli narediti, ne vem, nekega posrednika, recimo v ZDA, on to fura. Več stvari je, ko se tukaj najdi sami, tukaj se posvetujte s tistimi, ko so že delali na tem. V Sloveniji kar teh Kickstarterjev je ogromno, ki so to šli dal čez. In govorite vsaj s parimi, ki vam bojo povedali točno, kje so pasti pri tem crowdfundingu in koliko dela in kaj vse moš pripraviti, da boš v bistvu začel, pa da boš spravil izdelek v bistvu, da bo zanimiv za končnega kupca. Seveda obstaja tudi druge možnosti, ne? Pridobiti vlagatelje, torej ene so, da so finančni vlagatelji, lahko so tudi poslovni angeli, lahko so druge vrste, individualni vlagatelji,
lahko dobite strateškega partnerja, ki bo v bistvu vašo idejo prevzel in jo vključil v svoj poslovni model in jo bo to tudi razvil in si potem delite dobiček. Možne so tudi, čeprav jaz tega ne svetujem, recimo najem kredita. Zdaj, če boste na banki najeli kredit, je večinoma hoče imeti kakšno poroštvo, ne? Tako da, ne vem, jaz tukaj ne bi mogoče preveč tvegal. Obstaja sicer banke, ki jih zanimajo dobre poslovne priložnosti. Tukaj se treba zelo, zelo dobro pripraviti in pa poiskati, bi rekel, pravilne naslove, da dobite stranke, ki jih zanimajo tudi delno tvegane investicije. Ne. Morate se zavedati, da sami ste, drugače ne bi šli na to pot, ste 100% prepričani v tem podjetju. Za potencialne vlagatelje se pa morate zavedati, ste visoko rizična investicija. Ne. In to morate tudi povedati, kaj vse delate, da boste to rizično investicijo zmanjšali na minimum, da jih prepričate. Ne. Če boste imeli svoje podjetje, si vsekakor pomagajte z sistemsko pomočjo, za pomoč startup podjetjem, majhnim podjetjem. Tukaj je od Slovenskega podjetniškega sklada raznih spodbud investicij in pa različni inkubatori in tehnološki parki ponujajo za začetne podjetja, za stojne prostore, skupna uporaba, opreme, tudi imajo neke prototipne opreme, torej ne samo pisarniško, ampak tudi neke prototipiranja, skupne prostore, tako da vsekakor poglejte te možnosti in se jih tudi poslužujte. Ne. Za večje financiranje so možni tudi razpisi za razvoj novih izdelkov, obstajajo razpisi, ki so namenjeni izključno startupom, drugače so pa te razpisi za razvoj novih izdelkov večkrat imajo omejitev, da mora podjetje obstajati vsaj 2 leti in imeti recimo 2 polno zaposlena. Ne. Torej, ne morete kar ustanoviti podjetje in se prijaviti na kak razpis. Je pa potem pri teh razpisih seveda tudi ogromno znanja za pripravo razpisa, tako da tukaj vam res svetujem neko strokovno pomoč, ki vam bo vašo idejo v bistvu spravilo v razpiso ocenjevalcev razpisa všečno obliko. Ne. Tukaj je potrebno veliko dela, kdor je že daj delo, vem, o čem govorim. Drugač pa je sama razpisna dokumentacija skor tukaj delati vzeme, ko sam razvoj izdelka. Torej, vsaka možnost ima dobre in slabe strani, veliko se pa uporabi kombinacija vseh teh možnosti, da pridete do financiranja za razvoj in izdelavo vašega izdelka. Na koncu še čisto na kratko, da ne bom predolgi, še komercializacija, torej na koncu morate seveda izdelek tudi prodati. Seveda to komercializacijo vi razvijate že sproti, torej vzporedno z ostalimi fazami, vsaj že od takrat naprej, ko imate stroškovnik narejen. Ne? In se na koncu morate vprašati, komu je namenjen produkt. Tukaj se vedno se srečujete 2 različni, bi rekel, svetova. Eni so produkti, ki so namenjeni podjetjem. Tukaj v bistvu šteje učinkovitost, ponavadi se čustva se tukaj izločijo ven, tudi sama estetika ni tako zelo pomembna, gre za to, ali bomo nekomu uspeli zmanjšati stroške proizvodne oziroma bomo omogočili proizvodno novih izdelkov ali bistveno izboljšali njihove izdelke. Ne. Torej, če boste vi prodali podjetje, torej izdelek, ki je namenjen za podjetja, boste mogli imeti v bistvu pod noge, door to door, poskušati prideti do odločevalcev v podjetjih in jim predstaviti svoje ideje. To je zelo težka pot, v veliki večini se srečaš v bistvu z zaprtimi vrati in v bistvu zelo dobro je, če imaš nekoga, ki ti lahko odpira ta vrata, da dobiš vsaj priložnost predstaviti svoje podjetje. Ne. Ena taka možnost je potem čez razna združenja, grozde, srečanja, ogromno je teh B2B srečanj, ki jih organizirajo, torej 10-minutnih kratkih srečanj, kjer imaš priložnost predstaviti za predstavnikom podjetja svojo idejo, da te posluša in v bistvu, če imaš nekaj zanimivega, se potem dogovoriš za naprej.
za naslednji sestanek, bi rekel nekak speed dating podobno. Potem so tukaj obiski sejmov, torej obiskuje sejme najprej kot obiskovalec in pa potem kot razstavljalec. Ne. V bistvu že čist majhen štand lahko pomeni veliko razliko med, med tem, ali boš nekaj prodal ali ne. Ne. Torej, sejmi pa seveda izbrati pravilne sejme. Ne. Torej, pejte tam, kjer se pojavljajo vaše stranke, ne tam, kjer se pojavlja vaša konkurenca. Ne. Tam, kot če boste šli na namenske sejme, kjer bo tisoč takih kot vi, boste verjetno težko kaj prodali, če se pa pojavite na sejmu, ki je čist izven vaše branže, so pa potencialni kupci tam, ne, ne vem, recimo, ne vem, delate elektroniko, pa greste na sejem za zdravstvo, ker delate, ker bi vaša elektronika bila potencialno uporabna v elektronskih aparatih, ne vem, EKG ali pa senzorih za srčni utrip ali pa karkoli podobnega. Ne. Čeprav so lahko uporabni tudi drugje. Ne. Torej, pojavljajte se tam, kjer so stranke, ne tam, kjer je konkurenca. Zelo pomembno in to najbolj pomaga, če boste imeli reference, torej, da ste nekomu že uspešno prodali vaš produkt in lahko uporabite to referenco in vas tudi tisti pohvalijo. V bistvu ta ustna hvala v bistvu največ pomeni in najbolj pospešuje prodajo do drugih podjetij. Ne. Morate imeti pa seveda poskrbljen tudi za vas backup vašega podjetja, torej podjetje mora imeti nek imidž, spletna stran, celotna grafična podoba, video narejen, pojavljati se v strokovnih omrežjih, revijah, torej biti skozi prisoten tam, kjer se potencialni vaši kupci gibljajo in šele potem bi rekel, po nekje dveh letih, v bistvu, ko vas začne opažati, ko vidite, da ne gre, ko vidijo, da ne boste nikamo šli, da ste nek zanesljiv partner, se počas začnejo naročila večati. Drug segment, ki ima pa popolnoma drugačno logiko, je, da prodajate množicam, torej, da prodajate končnemu kupcu, torej, bi rekel, lahko so tehnične, lahko so netehnične stvari, ne, kjer se pa morate zavedati, da prodaja, ko prodajate, da ljudje, končni uporabniki, veliko večino kupujejo s čustvi in ne toliko z razumom. Ne. Torej, morate se zavedati tega, da mora biti všečen izdelek, da ima mogoče vizualne lastnosti skoraj bolj pomembne, kot bi rekel, funkcionalne izdelke in pa seveda morate se zavedati tudi, kakšna cena je in kakšno ceno so pripravljeni kupci plačati. Ne. To je zelo pomembno se treba zavedati tukaj. Cena in pa vaš strošek ni rečen, da ste v direktni korelaciji. Ne. Ceno boste vi postavili glede na to, koliko so kupci pripravljeni plačati, ne na to, koliko so dejansko vaši stroški. Razen seveda tega, da greste v minus. Ne. Ampak lahko so cene, so lahko, sem doživel, bistveno više, kot je proizvodna cena. Desetkratnik, ne, te cene. Ne. Lahko pa je vaš poslovni model tak, da v bistvu razvijate in izboljšate nekaj, kar se prodaja na Amazonu, neko stvar, ne vem, bom čist rekel, obesek ali pa za ključe ali pa, ne vem, obitek za telefon ali pa kar koli, ne. In ko bo nekdo v Amazonu vtipkal termin, po katerem se išče vaš izdelek, recimo ovitek za telefon, ne, bo vašega vrgnil na vrh, ker bo vaš najcenejši. Ne. Torej, v tem primeru vam ni potrebno vlagati toliko oglaševanje, ker bo vaša cena tista, ki vas bo oglaševala. Ne. Če pa imate nov izdelek, vas pa noben ne bo iskal, ker noben ne ve, da vaš izdelek obstaja. Ne. Torej, to je to, kar sem na začetku govoril. Vi imate super izdelek, ki bi vsakmu človeku na svetu, vsem ljudem na svetu omogočil bistveno lažje in boljše življenje, ampak noben ne ve, da to obstaja. Noben ne more vtipkati v Google izraza za vaš izdelek, da se sploh prikaže ta vaš izdelek. Ne. In tukaj pride tist del, ki je najbolj, bi rekel, boleč, to je ogromno vlagati v samo promocijo izdelka. Torej, promocijo izdelka prek spletnih socialnih omrežij, torej to, kar se vam vsi poznate, da se vam rola ali pa te
da se vam pojavljajo neki oglasi, ki so verjetno s tem njihovimi algoritmi, da to mogoče potrebujete, jih meče naprej. Ne. Vsi te oglasi so plačeni večinoma z velikim denarjem, da jih to vi vidite. Ne. Torej, pojavljati se na teh omrežjih in pa biti skozi viden. Primer enega izdelka, ko sem ga prej pokazal, je na mesec recimo vlagajo, si bom zmislil številko, no, da ne bom pravih povedal, recimo 10 tisoč evrov mesečno za pojavljanje oglasov in imajo zadovoljivo prodajo. So naredili test in so za en mesec zmanjšali za 90% oglase. Prodaja je takoj padla tudi za 90%. Torej, dejansko so skoraj nehali prodajati. To pomembno je oglaševanje. Torej, konstantno oglaševanje, konstantno pojavljenost, konstantno biti nekje v očeh in samo potem ljudje potem klikajo po vašem izdelku, pridejo in se potem odločijo za prodajo. Poznam primer iz, če boste imeli recimo kozmetike, prodaja, recimo se odločijo za ne vem, neko kremo za spletno kampanjo, v času spletne kampanje oziroma prodajne kampanje, ne samo spletne, tudi oglasov prek televizije in podobno, v času oglaševanja na televiziji in v revijah, ne vem, recimo reviji zdravje in podobne revije, jim naraste prodaje za 90%. Ko nehajo s to kampanjo, recimo, da imajo enkrat letno, da imajo tak poslovni model, in potem v naslednjem mesecu zopet pade za 90% prodaje. Tako zelo pomembno je ta marketing. Ne. Torej, to je tista stvar, ko si na začetku ne misliš, misliš super produkt, nam bojo pa jako kupovali, se vsi rabijo, ne. Pa ne bojo. Vam jaz povem, da ne bojo, ker noben ne ve, da je to produkt in noben si ga ne želi, ker za nek nov produkt, ki še ne obstaja, morate sami ustvariti potrebo, pa sami morate ustvariti željo, potem pa šele bojo ljudje kupovali. In tukaj so tiste, v bistvu skrivnosti, ko ne boste nikoli vedeli, recimo si date budžet, ne vem, vlago bom 3000 evrov mesečno v marketing, imate podjetje, ki vam marketera, vidi, da ne gre in vam podjetje reče, glejte, mogli boste vlagati vsaj 9000 mesečno. Ne? In zdaj se vprašaš, ali končati tukaj, ali spet še dodatnih, ne vem, 100 tisoč za naslednje leto zagotoviti, pa pol mogoče bolj ne bo. Ne. To so zelo težke vprašanja, ne. Zelo velike teme, velika odgovornost, ali boste uspeli, ali ne. Tako da upam, no, prihajam počas do konca, upam, da vas nisem preveč v bistvu prestrašil. Hotel sem sam povedati, da je trnova pot, veliko večino ljudi, ki so se odločili za svoje lastne izdelke, v bistvu zavedati se je treba, da zahteva tak izdelek celega človeka. Vsaj 12 ur na dan naslednje dve leti. Ker bo ogromno stresa, ogromno koordinacije, ogromno tveganja in pa še na koncu lahko zgodi, da vam produkt ne uspe. Je pa spet druga stvar, če vam pa uspe, pa v bistvu mislim, da ni takšnega občutka tako dobrega kot to, da ste uspešni, da je vaš produkt uspel. Seveda spet do naslednjega produkta. Tako da najlepša hvala. Vmes nisem gledal nič teh četov za vprašanja, tako da sem zdaj odprt za vprašanja. Mogoče mi Karuša pomaga, kateri so najbolj take, pa gremo. Ja. Hvala, dr. Hančič, za tole res izčrpno, zelo realno predstavitev. Všeč mi je bilo, da so ga res realne številke, ki se res tako ne predstavljamo. Ne? Tako da mislim, da je bilo kar koristno za vse. Kar se tiče vprašanj, mislim, da smo večino kar pokrili. Bilo je eno vprašanje glede tega, kje se pa dobi sredstva, kar ste tudi potem na eni točki pač omenili. Potem je bilo še eno vprašanje, sicer bolj tehnične narave, glede prosojnic, če bojo na voljo. Potem se še nismo pogovarjali. Okay. No, potem je pa zdaj še eno novo vprašanje, za kakšen izdelek približno so bili narejeni ti izračuni? Te račun je bil za tisti izdelek, ko sem ga predstavil za ocenjevanje ušesnega masla.
Niso prave številke, ker ne smem pravih številk dati ven. Vam bom pokazal, izdelek je tale. Evo. Torej, to je izdelek, ki smo ga razvili pri nas. Se ga lahko tudi že kup. Gre za odstranjevanje ušesnega masla, predvsem pri otrocih. Torej, cene so približne, niso pravilne, je pa samo za občutek, torej tak izdelek, koliko je približno potrebno investirati. Ne. S tem, mogoče tukaj nima velik delež, ima manjši delež, recimo programska oprema je tudi tukaj zanimljiva, pri kakem drugem je recimo programska oprema bistveno večja. Ne. Torej, izdelki so približno za tak izdelek, pa gre za približni velikostni razred. Ne. Tem je še eno vprašanje, koliko pa je prodajna cena tega izdelka? Pa res ne vem. Res ne morem povedati. Lahko vam povem, recimo cene so podobne za takole tukaj, ko sem dal predmet. Recimo tale ula tukajle, torej opomnik za pitje, je cirka 30 evrov. Potem je tale, tukaj gre za medicinski izdelek za pomiritev, ki z elektromagnetnimi valovi v bistvu vpliva na delovanje možganov, stane cirka 150 evrov do 200 evrov. Potem je pa tukaj še posebno stojalo za iPade z razvitim prilagodljivim naklonom, torej lahko ga obeseš na zid ali pa prilagajaš naklon. Takrat, ko smo ga razvili, je bil pa cena, je bila potem okrog 80 evrov, končna. Ne. Zmeram, pri teh cenah se zmeram zavedete, da 20% je davk. Ne. Torej, če vi plačate 200 evrov, pomeni, da ga vi prodajate za 160 evrov. Ne, v bistvu, ne. Ostalo je pa davk. Ne. Tudi, ko kupujete pralni stroj, ne, se mogoče, da ste malo bolj ponižni, če kupite pralni stroj za 250 evrov, pomeni, da je 20% je davka, to je recimo si nekje na 200 evrih. Pralni stroj je težek cirka 50 kg, nabavna cena kateregakoli materijala, jekla, plastike ali pa česar podobnega, je tudi tam okrog evro do 2 na kilogram, torej 50 evrov, 60 evrov je samo material. Torej, ves razvoj celotnega pralnega stroja, vsa urodja, ves transport, marža proizvajalca, marža vmesnih členov, marža končnega proizvajalca je v tistih 100 evrih vmes. Vse ostalo je pa ali država ali pa material, torej nekaj, ki gre čist izven, na kar nimaš vpliva na končno ceno. Imamo še eno vprašanje. Od Aleša Kuharja, na področju, ki ga pokrivam, hrana in pijača, je pri razvoju občutno večji poudarek potrošniku, consumer centric. V vaši predstavitvi nisem dobil občutka, da je to pomemben. Kakšen je vaš komentar? Zato sem tudi razdelil, ja, imate prav, zato sem tudi na koncu razdelil dve vrsti izdelkov, ne. Torej, izdelke, mogoče jaz sem mečkem bolj pri razvoju izdelkov, ki so namenjeni tehnični stroki, kjer so čustva izklopljena in gre bolj za tehnično specifikacijo. Drugi del je pa to, kar sem na koncu pokazal, ne, so pa torej izdelki, ki so namenjeni za široko potrošnjo, torej prodaja množicami, ne. In tukaj se morate zavedati, te izdelki dejansko prodajate čustvom ljudem. Ne. Ljudje so pripravljeni plačati zelo velike denarje, če imajo občutek, da dobijo nekaj za ta denar, nekaj, kar nek zapolne, lahko rečem, tudi neko njihovo praznino. Ne. Torej, izdelek mora biti prijazen uporabniku in pa uporabnik mora imeti to potrebo po tem izdelku in pa seveda mora biti izdelek tak, da ni samo, da je pomaga uporabniku, ampak tudi, da se lahko s tem izdelkom potem pohvali oziroma pokaže drugim,
drugim ljudem. Ne? Torej, vse to morate upoštevati. Ne? Bom jaz rekel, da jaz nisem najmočnejši na tem. Torej, to morate potem z marketinškim izdelkom oziroma nekom, ki se spozna na te zadeve, da ve, kateri te mehne zadevce bo igrale na pravilno čustva končnega potrošnika. Sem pa že tukaj videl izdelke, ki sem, ko sem jih razlagal, sem rekel, to ne bo nikoli šlo, to se mi zdi čist brez veze. Pa so te izdelki, ki so se obdržali, pa so zelo uspešni, pa izdelke, ki so meni, kot bi rekel, strojne, ko so si imeli, wow, to pa res lahko, kaj pomaga pri vsakdanjem delu, ne. Pa so čist pogoreli na celi črti. Ne. Torej, ne moreš naprej predvideti, kateri izdelek bo dober, pa kater ne. Jaz si niti približno ne upam tega, za noben izdelek reči. Ko boste pa izdelali, tako ko ste rekli, ne, torej izdelke, ki so namenjeni potrošniku, je pa razmišljate o njihovih čustvih. Izklopite razum, pa razmišljate o čustvih ljudi. Verjetno tudi pač raziskava, ne? Ja, itak, raziskava, vse to. Viable product. Ne spustiti tega, ne? Aha, tukaj je še eno vprašanje. Je bila proizvodnja predstavljenih izdelkov na koncu organizirana v Sloveniji? Ja, kar nekaj tega je bilo v Sloveniji, ja. Pa so ti izdelki tudi uspešni? A je že tok daleč, da že... So, vse te izdelke lahko kupite, če vtipkate, ne vem, Ula, Ula, opomnik za pitje, vas bo vrglo na to stran, potem je tukaj Neuritem, naprava za pomerjenje. Sicer vsi te se oglašuje izključno maja slovenska strani, ali ne, ene, ja, ene, ne. Tale za všesno maslo je pa še čist nov, v bistvu štarta zdaj, ne. Je pa še čist nov. Medtem, ko pa recimo tist Boomerang Kicks Vida, to je tisto stojalo, je pa že kar nekaj let. Je, se prodaja, ni pa revolucionaren. No. Medtem, ko prva dva sta pa lahko rečem kar uspešno. Ok. Super, jaz predlagam, ker smo že zelo šli v 20 minut čez, začrtan čez, da počas zaključimo. Ampak je bilo tako zanimivo, da nismo hoteli prekinjati in da nekako izkoristimo no, prisotnost dr. Hančiča tudi zdaj. Vprašanje, kdaj se nam bo spet pridružilo, ne? Tako da hvala vsem, no, predvsem vam, predavatelju in pa seveda tudi vsem udeležencem in upam, da ne boste hudi, da smo vas tako dolgo zadržvali. Tako da ne pa pozabiti res drug teden na to delavnico. Glede na to, da smo danes rekli, da je marketing pomemben, ne bom še enkrat tukaj oglasila, tako da prihodnji teden inovator ula za tiste, ki vas pa bolj zanima, kako zaščititi svoje ideje 16.9. ob 14. Tako da hvala vsem. Lep pozdrav. No, se v bistvu se nadaljuje od tukaj naprej, ne? Tako. Tako da hvala tudi vam. Srečno in lep pozdrav. Hvala. Adijo. Adijo.